izgovor number one. Nimam časa. To je prva stvar. V resnici je zadeva čist enostavna. Če priješ peš do fitnesa, pa se na ta način ogreješ ali pa s kolesom, se pravi 10-15 minut imaš do fitnesa, in pa v fitnesu narediš 20-25 minutni trening, 4 vajce, je to vse, kar rabiš. Pa takrat, se pravi kratko, pa efektivno, ampak tiste 4 vajce narediš na max power, kukor lahko, ne? Kukor je zate ustrezno, velike kile, velike ponujte, karkoli že počneš, ampak daš vse od sebe. Se pravi 20 minut, 25 minut in to je to. Se pravi, moje osebno pravilo, kar se fitnesa tiče, je tako, manj je več. Če je tvoj trening predolgi, več kot eno uro, uro pa pol, ali pa še kaj dlje, imaš v bistvu čist predolg trening, pa preveč stresnih hormonov že za telo, bom rekel, se sprošča in v bistvu preveč uničiš mišice že med treningom in preveč že v bistvu nazaduješ vmes med treningom, ne? Pa še, če imaš pauzice po treningu zelo kratke, pa da je naslednji dan spet tak trening, v bistvu niti ni napredka ali pa je zelo počasen, se pravi, dolgi treningi so slabi, pa nič treninga je pa spet zelo slabo, ne? Tako da ne rabiš komplicirati, ne rabiš veliko, rabiš 20-25 minut na dan, to pa mislim, da imaš, to imamo vsi teh 25 minut, nobenih izgovorov, in tudi ogrevati se ne rabiš prej, če peš ali pa s kolesom priješ, ok, če ne pa vključiš še tistih 10 minut let, tako da max pol ure vse skupi, pa verjetno imaš. Ali si mama z 16 otroki, ali si foter, ki ima 3 firme, ali karkoli že si, zmeraj imaš čas in lahko nekaj zase narediš.